Zdravo in lepo zdravo v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Mi smo pa tokrat šli zares zelo delač in sicer smo na drugem koncu sveta v Peruju. Kaj delamo tukaj? Iščemo popoln val, ki ga najdemo v Pacasmayo in je najdaljši val na svetu, na katerem se da surfati. Sicer ga že 3 dni čakamo, ampak zdaj le naslednje dni pa kaže malo bolj, zato ostajamo optimistični. Zdaj na lokalni tržnici in si bomo kupili malo malce, ker ima odlično sadje, pa pol ga sploh ne poznam. Je zelo dober, ne vem pa kako se reče. To je sicer dragon fruit, pri nas je to bolj tako rdeč pride. Tale je super. Wow. Velik je pet. Zanimivo. Zelo sladko, sicer pa malo velik peš. No, podkrepčali smo se, zdaj pa upam, da začne kaj pihati. In še vedno čakamo. Windsurfing je žal tak šport, da smo popolnoma odvisni od narave. In če pač nimamo pogojev, žal nimamo to. Ne zamudiš nobene Lidlove dogodivščine več, se pa ne pozabi subscribe-at na Lidlov YouTube kanal.